Spoštovani, danes je nedelja, Gospodov dan. Božja zapoved pa pravi, posvečuj Gospodov dan. Nekdo je rekel, da je nedelja kot lokomotiva, ki vleče vagone vse dneve v tednu. Brez blagoslova nedelje postanejo ostali dnevi neuspešni in utrujajoči. Stari ljudje pa so rekli, kakršna nedelja, takšna smrt in takšna tudi večnost. Zato je prav, da si vzamemo čas tudi za dušo, kajti če ni potešena v Bogu, je nemirna in ustrahovana. Gospod Bog pa je edini vir prave tolažbe. Zato je apostol Pavel zapisal, slavljen Bog, Oče našega Gospoda, Jezusa Kristusa, Oče usmiljenja in Bog vse tolažbe, On nas tolaži v vsaki naši stiski. Svetopisemska vrstica me spominja na neverjeten dogodek, ki se je zgodil na olimpijskih igrah v Barceloni leta 1992. Derek Anthony Redmond, britanski športnik, atlet, tekač, je vse življenje sanjal o zmagi in zlati medalji za tek na 400 metrov. V to je vložil ves svoj čas, energijo in trud. Vendar se je njegova kariera nepričakovano zaustavila tik pred ciljem. Nenadoma je začutil rezko bolečino v stegnu svoje noge, ker se mu je pretrgala kita. Njegov obraz je izražal hudo bolečino, a je dirko teka vseeno podrsavajoč nadaljeval. Podal se je v bitko, ki je bila, kot je kasneje rekel, hujša od razunetega živalskega nagona. Približala se mu je tudi nujna medicinska pomoč in oskrba. A ga niso mogli zaustaviti. Navkljub varnostni službi se je ob ponesrečencu iznenada pojavil velik moški in začel skupaj z njim teči in to v objemu. To je bil Jim Redmond, Derekov oče, ki je s tribune med gledalci spremljal tek sinovih življenjskih sanj. Objokan sin je očetu govoril, oče, ti ne smeš tega delati. Oče pa mu je rekel, sin, ne skrbi, ta tek bova končala skupaj in tako prišla na cilj. In sta tudi prišla. Sin se je naslonil na močna očetova pleča in tako je šel skozi špalir in osuplo množico. Potem je sin vstal, zatulil od bolečin in se zgrudil. Kot upokojeni športnik je postal junak olimpijskega duha. Derek ni dobil zlate medalje, ampak je postal simbol junaka, ki ne odneha, ne glede na ceno, bolečino, žrtev, opaske, okoliščine, trpljenje. Ta dogodek je postal tudi zgled in vzor ljubečega očeta, ki ni mogel gledati sinovih strašnih bolečin in ga pustiti samega, ampak je raje zapustil svoj udoben sedež in svojemu otroku prišel pomagat, ga hrabrit in tolažit, da je lahko dokončal tek svojih sanj. Mnogo več od tega dela za nas Bog, ki je naš nebeški oče. On ne more gledati naših bolečin, padcev, stisk in razbitih sanj. Na vso moč, ne glede na ceno, se prebija do nas, da nas hrabri, spodbuja, tolaži in nas skupaj z njim v objemu pripelje do cilja. S takšnim očetom nismo nikoli poraženci, nikoli nismo sami, niti nismo prepuščeni sami sebi. On zapušča tribuno slave neba in stalno prihaja k nam, zato se je učlovečil, da v Jezusu Kristusu hodi z nami bok ob boku, uštrit z nami. Zato smo z njim vedno zmagovalci in nikoli poraženci. Nihče in nič nas ne more zlomiti, osramotiti, ponižati našega dostojanstva, nam vzeti poguma, veselja, smisla, upanja, vere in ljubezni. Kajti obljubil je, da je z nami vse dni do konca sveta. Takšnega očeta imamo v nebesih. Apostol Pavel je to doživljal, zato je tedanjim kristijanom zapisal slavljen Bog Oče, našega Gospoda Jezusa Kristusa, Oče usmiljenja in Bog vse tolažbe. On nas tolaži v vsaki naši stiski. Tudi v tretjem tisočletju lahko z gotovostjo zaupamo Bogu vse tolažbe. Povabljeni smo, da postanemo pacienti njegove klinike. On je večji od Derekovega očeta Jima Redmonda. On je Bog vseh bogov in nas nikoli ne zapusti. Imamo razlog za veličastno in slavno upanje, ki nam ga ne more nihče vzeti.
Zato je krščanska vera najlepša vera na svetu. Drži, da je na svetu veliko rimokatolikov, pravoslavnih in protestantov, a je žal malo kristijanov. Resnični kristijan pa je le tisti, ki vedno in vsem zaupa Bogu vse tolažbe. Božja ljubezen nikoli ne zataji, ker je ljubezen Božja narava, je značaj Boga. Pavel zagotavlja, da nas ljubeči Bog vse tolažbe razume in tolaži vsaki naši stiski. Takšne utehe ni nikjer drugje na svetu in se z njo ne more primerjati nobena druga uteha. Božja uteha ni kot človeška uteha, nebeška uteha ni kot zemeljska uteha, je nedojemljiva, neopisljiva, nerazložljiva in vsem dostopna, pa še brezplačna, zastonska. Božja uteha je dar. Strinjamo se, da je življenje naporna borba. Nihče ni izuzet. To pa zato, ker živimo v padlem svetu. Stalno smo pod pritiskom. Doživljamo strahove, poraze, krivice, obsodbe, zatajitve, kletve, izgube, tesnobnost, izdajstva, zahrbtnost, preganjanja, poniževanja, zlorabe, stiske, bolečine, osamljenost, zmedenost, trpljenje, nesreče in smrt. Na nas stalno preži negotovost glede jutrišnjega dne. Pestijo nas skrbi, toda kristijani imamo slavno upanje, ki sega tudi preko groba. Kajti nebeški oče vidi črno mravljico na črnem kamnu sredi črne noči. Saj nas Bog vse tolažbe, tolaži vsaki naši stiski.